V četrtek 2. decembra se je ob 17. uri v Kulturnem domu Slovenske Konjice odvijala osrednja prireditev projekta učencev in učiteljev osnovne šole ob Dravinji Rojstvo pod naslovom To sem jaz, to smo mi. Učenci pod mentorstvom svojih učiteljev so se predstavili s pesmijo, glasbo in plesom, risbo in besedo. Spoštovani starši, dragi učenci, spoštovani stari starši in spoštovani gostje, gospod župan Miran Gorinšek, gospod direktor Miroslav Borčanin iz Slokovca, predstavnica mestne knjižnice Slokovca, gospa Helena Pekarovičeva, spoštovani kolegi in kolegice ravnatelji in ravnateljice in spoštovani vsi dragi prijatelji osnovne šole v Dravinji. Veseli smo, da ste se zbrali in nas počastili z vašo prisotnostjo na našem osrednjem dogodku šole, na našem zaključku projekta Rojstvo. Ponosni smo, da traja že 11. leto in vsako leto učenci že od vsega pričetka šolskega leta z veliko mero ustvarjalnosti, z veliko mero veselja ustvarjajo tako literarne kot likovne prispevke. Predvsem pa se na zelo prijeten način družimo. Letošnji naslov našega tematskega sklopa je bil To sem jaz, to smo mi. In danes še vam želimo predstaviti. Predvsem smo veseli, da boste danes premierno slišali našo novo šolsko himno, himno osnovne šole ob Dravinji. Upam, da boste preživeli prijeten večer v naši družbi, kamor vas bomo vsako leto znova in znova povabili. Spoštovane učenke, učenci, cenjeni starši, spoštovani gostje. V Konjicah imamo že kar nekaj let to navado, da se pustimo razvajati v prvih decembrskih dneh, ko sicer narava postane malo manj radodarna svetlovo, tisto sončno svetlovo. In takrat predstavimo dogajanje v prostor, ki je osvetljen in ki ponudi te majhne zvezdice. Tele naše učenke in učence, ki nastopajo in s tem bogatijo te naše zimske večere. 11. smo nocoj skupaj in še posebej sem vesel, da so z nami tudi naši gostje iz Slovaške, iz mesta Hlohovec. Bili so že večkrat pozdravljeni v današnjem dnevu, ampak jaz predlagam za gospod Helena Pekarovičevo, ki ima danes rojstni dan, en aplauz. In seveda še na tem mestu želje, da ostane zdrava, zadovoljna, vedno dobre volje, predvsem pa, da se velikokrat vrne k nam v Konjice z njenim nasmehom in tudi nam polepša dan. Tale naslov prireditve ima nek svoj pomen. Jaz ga vidim v drugem smislu, namreč to sem jaz, to ne pomeni dovolj. Če pa stopimo skupaj, smo potem že mi. In to smo mi in tako se predstavlja osnovna šola ob Dravinji. Iskrene čestitke vsem, ki ste pomagali našim mladim, da so ustvarili celotni projekt in tudi to zaključno prireditev. In pa seveda iskrene čestitke vsem učenkam in učencem, ki so pri tem projektu sodelovali, ga ustvarjali in verjamem, da se bodo z njim tudi pohvalili. To je ta nadgradnja nad tistim, kar nudi sam osnovnošolski izobraževalni sistem, tudi to vključevanje v družbo, v življenje, tako, da bodo zares ponosni občanke in občani nekoč. Lep večer in uživamo skupaj. Thank you.
Uganeš? Tu piše lajko. Ali ni to knjiga o čudežnega želji? Ne, nič od tega. Kaj pa nekaj zvezi z glasbo? Za nas, za ljubljene deklice, ki stavimo na pop. Si že bliže, saj sem vedel, da si zaljubljena. In ker je v vsake ljubezni nekaj sladkega, ti podarjam to skrivnost. Izvoli, eno zate, eno zame. Lizika, to je tvoj sladki lajpo. Hvala. Mi lahko daš še kakšno? Saj ti imaš polno vrečko. Ne morem, te vam podaril pevcem, ko bodo zapeli svoj lajpo. Pridi, gremo. Oh, ti in tvoji pevci in tvoj lajpo. Srednji gostje na zaključni prireditvi so bili učitelji in učenci iz slovaškega Hlohovca. Thank you.
Po končani prireditvi so v avli šole ob Dravini odprli še razstavo ustvarjanja učencev od 1. do 9. razreda, ki so izdelovali najrazličnejše izdelke. Osnovno načelo vseh ustvarjalcev je bilo ustvarjanje likov, podob, elementov in literarnih izdelkov, ki bodo šoli dali toplino in domačnost, hkrati pa prepoznavnost daleč naokoli. Ustvariti želijo tudi himno šole, ki bo zazvenela na vsaki prireditvi in na katero bodo učenci ponosni.